potom okunucali, pa smo ukle naslednjih no, pet tednov visetne. Je rekel sam pit pivo, jaz upam, da je tudi daj slišal pet. Se mi zdi, da Jelena malo hvata krivine. Kat, blackout je bil. V prejšnji epizodi smo spoznali kar nekaj zanimivih anekdot o našem mojstru Tadeju. Danes pa se vračamo nazaj, na kraj zločina, v CRC delavnico, kjer se po skoraj 60-ih letih ponovno rojeva naš Birboli. O, lega bojak! In? Evo, lej, spošljeno pivo, ne? Živjo, že dolgo spremljam na to akcijo in danes vem, da ne bom pil piva iz Birbulja, ampak sem prišel narediti nekaj, pomagati fizično. Živjo, Matjaž. Ja, ne vem, koliko si kaj ročen, jaz sem mislil, da bi naredila nidva kakšen kos za bulje. Kar se tiče pitja, piva, so moje roke že preizkušene, v temle še niso, ampak mislim, da bi mu nekaj uspelo. To je v bistvu zadan blatnik od našega bulja, ja, ki je v precej slabem stanju, pa da bo nidva naredila tale kos nov. Jaz sem prej že pripravil malo šabloncov, prej si ti pršil. Tako je približno, da bi moral ta najen kos zgledati. Ga bo odrezala iz pleha. Pa bomo pa naredili očitve noter, probave pa vse, tako da bo pripravljam za zavoriti. Cool. Če se danes dobro izkazal, potem bomo ponucali, pa bomo ukle naslednjih pet tednov visetne. Jaz sem Matjaža, do zdaj videl sam pit pivo. No. V delavnici ga pa vidim prvič, tako da upam, da je tale naša stara pločevina letnik 61 v dobrih rokah. Je rekel sam pit pivo, jaz upam, da je tudi daj slišal pet. Plazmo poznaš? Daj. Videl sem jo že. Pa naredila en poskus, kaj je na pehu. Tale del naj bi bil čim bolj pravokotno na površino. Se pravi, je ročka mčkim dvignjena. Pa vedno se umikaš nazaj, nikoli ne greš naprej ali pa levo desno. Ne? Da je z obem rokem mečken, jih na ven nagen. Tako, odlično. A už ti do konca zem? Ne, se je. Se mi zdi, da Jelena malo hvata krivine. Tale bo ga bolj nadbilo, ko nadrisam pa tale. Na, ne, ne. In to res nam lepo zapolka. Ole bo kar dobro, ja. Povej ti, ko boš mi tam. Eva. Jaz to nisem mogel danes verjeti, da to vidim v garaži tle pri nas. Kaj? To bi meni to ful kolo. Kupaš? En takle je zdaj glih na poti iz Kalifornije. Pogal ima v bistvu s te strani imala tako, ko mora biti. Stepani. Tle imava pa vse popačen ja. Poravno, ne? Tako da zdaj morava to krivino nazaj dobiti in ta vogal, da tega poravna. Jelena v kos. Jelena v kos. Dobre, le, sem je malo podobno. To je že malo zjeban, malo vredo je, le. Dej, piko je. Piko je. Boš ne eno dutu, če ugledeš na redu. Si zaslužen, Pir, zdaj ali Augusta? Ja, jaz mislim, da za enega italijančka mogoče je gajba, pa pol pride Augusta. To je čist njegovo, veš? Ja. Dobar si ljudi. Hvala za to. Sad. Kat. Blackout je bil. Za temi vrati, ne samo, da se rojeva Birbulji. Tukaj je doma mojster Tadej, ki mi je danes dal mogoče malo težje dela. Sem pa počaščen, da me je pohvalil in da bo moj prispevek k rojstvu Birbulja težek. In zato mislim, da si bom Augusta zaslužil eno litrico. Verjete, ne vem, če si videl zadnjo epizodo, ali si jo pogledal. Tole je Klemen dal. Lepo od njega. Gumice. Zelo lepo. Jaz so za prave luči? Ja. Ok, best. Tole vidim, da si že vse kurito. Tako. Smo na koledarju vse po planu, ali ne? Nismo, zamujemo malo. Malo ali toliko? Malo, ne še veliko. Pa v redu je, ker bomo lahko res krpce kosov hrana. Mm-hmm. Da bo to še zmerno žbuli, da to ne bo nekaj, kar bomo zložili z novih kosov skupaj, ne? Kaj ti pa manjka?
še ekstra roke. Še kakšen ga Jelena pokličem? Jelen se je v bistvu odrezil zelo dobro danes. Je vabljen nazaj, kadar če bi pa mogoče res lahko izkoristila to priliko, da povabva mehanike, kleparje, ki bi jih zanimal tak del, kreativen del v prijetni ekipci, da nam pošljajo prošnjo, lahko na mail, lahko jih pokličajo. Iščemo za nedoločen čas, delovnike v redu, plače v redu, pa zabavanje. So kakšni posebni kriteriji? Trenutno rabimo vsaj še enega mehanika. Okay. Avtomehanik ne rabi biti nič specializiran, pač avtomehanik več dela, pa enega avtokleparja. Pišite, oglaste se, pomagite. Še nekaj za na konc. Ne vem, kdaj sem toliko piva spil, kakor mi ga je danes Matej nosil. Če bo Matjaž orang naredil, mogoče pusti meni šlukac. Hvala ti, Matej. Tako nastajajo novi deli starih originalnih kosov naše legende. Tudi naslednji teden bomo spremljali dogajanje v delavnici. Ne zamudi nove epizode. Pripravljamo še nekaj posebnega za vse podpornike prenove. Naroči se na Beer Bully YouTube kanal.